Moj najtrenutek jesenskega dela, prav gotovo 3. avgust. Datum sem si zapomnil, ker ne dosegam ravno veliko golov, tako da ja, to je bilo takrat, ko sem dosegel gol proti Muri v Murski Soboti. Pač upam, da si bom lahko zapomnil še kak datum tudi iz polnovanskega dela. Ne? Najtrenutak jesenskog dijela mi je kad smo izbacili Aj. Jednostavno zato što je to bio takav dobar osjećaj, tako smo osjećali se dobro, bili smo baš kao prava ekipa, smo odradili tu utakmicu i osjećaj je bio stvarno, pa stvarno fenomenalan i bili smo na korak, kamo reći, do ulaska u tu skupinu Lige prvaka ili Europsku ligu. A Stockholm, zmaga u Stockholmu, pa moj prvi derbi. I ga bom se zapomnio za vedno. The best moment this year was the game against Ajax. And the best moment for me this year was the goal against Ajax. Najtrenutek je zmaga proti Olimpiji v Stožicah, 4-2, ker je bilo razborljivo in smo odločili v zadnjih minutih. Moj prvi derbi je zmaga v Stožicah. To je bilo za me nekaj najbolj posebnega v tej polsezoni, zato ker se je preveč govorilo o tej tekmi, pa še sploh za me, ker sem igral na Olimpiji in zaradi tega, ker sem zdaj v Mariboru. Podpis pogodbe, zato ker mi je dolgo obstajala želja, da bi igral za Maribor. Ko sem prvič dosegel gol na domačem terenu in slišal vzklike svojega imena iz strani navijača. Ja, verjetno gol proti Aluminiju iz kota. Ko sem bil mlajši, sem izvajal vedno kote in dost golo sem dal iz kota, ker mislim, da sem bil edini, ker sem lahko nabil do gola. Ja. Moj najljubši trenutek v jeseni je bilo takrat, ko smo igrali proti Ludogorec doma, ko sem prišel noter in sem zabil en gol in takrat cela tribuna in skupaj z igralci imeli upanje, pa tudi drugi dol smo ga dali, ampak na koncu nismo šli naprej v Evropi, ampak takrat sem čutil zelo vesel, sem bil zelo vesel in tudi energija v igrišče in v tribuni.